Pozdravljeni, dragi prijatelji, in dobrodošli v moji kuhinji, danes premierno. In kot se za vsako premiero spodobi, bomo danes nazdravili tukaj. Pripravili bomo... Kurkumino mleko! Tako je, naredili bomo zlato mleko. Zlato mleko! Kurkumino mleko, oziroma zlato mleko, haldi dod v hindi, oziroma turmeric latte, je v bistvu indijska uspavanka v tekočem agregatnem stanju. Se jo ponovadi pijejo tik pred spanjem zvečer, ker naj bi triptofan iz kravjega mleka pomirjal in uspaval. No, jaz sem kravje mleko zamenjala z mandljevim, ker se mi zdi, da je dosti bolj podporno za naše telo. Osnova za pripravo zlatega mleka je zlata pasta. Najprej pripravimo zlato pasto, ki bo zadostovala za 15 čalic zlatega mleka in jo lahko hranimo v hladilniku do 3 tednov. Z metlico zmešamo mleto kurkumo in vodo. Dodamo ščepec ali dva popra in žličko kokosovega olja. Poper dodamo, zato da bo kurkumino, glavni aktivni sestavini kurkume, pomagal, da se čim hitreje absorbira. Med vretjem mlešamo, da se ne sprime in pustimo kuhati 8 do 10 minut. Po potrebi dodamo še več vode. Ko se pasta zgosti, jo prelijemo v kozarec za shranjevanje. V kozici z metlico zmešamo mleko in kurkumino pasto. Dodamo cimet, ki je krasen antioksidant, saj deluje protivnetno in krepi imunski sistem, ter kardamon, ki pomaga pri prebavi. Ne zavremo, samo se grevamo in ko je temperatura pod 42 stopinj Celzija, dodamo med. Razloga, zakaj mi je kurkumino mleko tako všeč, sta dva. Prvi je njegova rumena barva, ki zelo dobro, zelo ugodno vpliva na center, na tretjo čakro, na center naše osebne moči, tega, da se zavestim samega sebe. In druga stvar je, da ko si ga pripravim, vem, da je čas za mir. Da je čas za 2 minute zame, da se usedem, da se umirim in da uživam v tem napitku. In včasih sta res potrebni samo 2 minutke, da se zaveš, kje si, da se umiriš in bolj kot karkoli zagovarjam to, da v miru je moč. V miru je moč.